Tako je bilo na teniških igriščih v Sevnici, kjer je že tretje leto zapored potekal teniški kamp. Bravo, ajde, hop, treba. Samo se zadnjo peto dvigne, pa dolgi nos ne bilo. Ajmo. Zbrali so se teniški nadobudneži vse od prvega razreda osnovne šole pa do tekmovalne selekcije v 16. Ta teden smo v bistvu imeli kar treninge na polno. Glede, koliko je bilo lani, je letos bilo veliko boljš, je veliko več treningov bilo, pa tudi jaz sem zelo užival na tem kampu. In upam, da bo še takih kampov, takih dobrih, z kondicijskim in teniškim treningom. Treniramo dvakrat na dan teniški trening, dopoldne v bistvu smo bolj usmerjeni v tehnično-taktični razvoj, popoldne pa potem ustvarjamo tekmovalne situacije, igralci igrajo sparinge. Poudarek je seveda bil na tenisu, a ne v celoti. Celotedensko dogajanje so popestrili s še nekaterimi športi ter drugimi zabavnimi aktivnostmi. Torej od plavanja, kjer imamo tudi učitelja plavanja, ves teden prisotnega, do rolanja, skajkanja, to je ta moderna verzija nordijskega teka na rolerjih. Imeli smo odbojko na mivki, tenis na mivki, potem aktivnosti na bazenu. Skoraj vsak dan smo bili na bazenu, spali smo na listi v Jurkovi koči. Jemo penice, se veselimo. Ne vem, kaj. Igramo tenis, gremo na bazen. Spimo na kampu, se igramo tenis, pa igramo tudi včasih košarko. Aha, kaj ti je najbolj všeč? Penice peč. Predvsem, da smo tenis igrali, lahko bi bilo tudi več, ko bi bilo vsaj tako vreme, da bi lahko šli vsaj še enkrat na bazen. Pa dobro je bilo tudi, da, ko smo imeli take trenerje prijazne. Kdaj pa kdaj reče, če ne boš pridel, greš ven iz treninga, kdaj, pa reče, da gremo igrati tekme in to je super, prekrasno. Poleg trenerske ekipe iz teniške akademije so pri aktivnostih sodelovali tudi drugi. Z nami sodeluje tudi Teja Zakšek, ki je kineziologinja. Tudi tam moram reči, da je res zelo strokovno se lotila same vadbe, kjer pa je vseeno mlajšim otrokom skozi igro predstavila, kako je pomemben gibalni razvoj, recimo tehnika dihanja, kjer so skozi vaje pihanja mehurčkov pa balonov prihajali do nekih občutkov. Kineziologinja pa je predvsem starejše udeležence učila masaže, kar so z zanimanjem opazovali tudi najmlajši. Hribli? Kaj? Žigačka. Kar sproste, veš, kar čutim, da imaš malo za tega nevičiti. Program je bil zares pester in mladi udeleženci so od njega marsikaj odnesli. Dajo več kondicije, več treninga, da se bolj naučim igrati tenis, ker zdaj mi še ne gre, ampak enkrat vem, da mi bo šlo. Poleg rednih treningov so zagotovo pridobili tudi nove veščine, izkušnje in prijatelje.